mozeljski svetniki so se v četrtek 24. oktobra sestali na 15. redni seji. Župan Jože Kužnik je na dnevni red uvrstil 11 točk. Uvodoma so svetniki potrdili predlog odloka o sofinanciranju letnega programa športa v občini Polzela in ga dali v 15-dnevno javno obravnavo, ter soglasno potrdili podaljšanje koncesijske pogodbe distributerju za zemeljski plin. Sledila je predstavitev rebalansa za letošnje leto in obsežna razprava. Nekateri svetniki so želeli natančnejšo razdelitev odhodkov, ki zadevajo stroške po poplavah in nekatere druge postavke, kot so odhodki zaradi plač javnih uslužbencev, časopisa Polzelan, stroški raznih prireditev in še nekatere druge. Po mnenju nekaterih svetnikov je bil sprejet proračun slab, za kar pa ni mogoče kriviti samo župana, saj je tale predlagatelj proračuna, svetniki pa so tisti, ki ga potrjujejo. Opozorili pa so tudi na previdnost pri zadolževanju. Po daljši razpravi je bil predlog rebalansa z minimalno večino potrjen. Pomenil naj bi podporo ključnim projektom in pomagal občini pri soočanju z aktualnimi izzivi. V nadaljevanju so razpravljali še o odloku o pokopališki dejavnosti v prvi obravnavi in prav tako z minimalno večino potrdili 20-odstotni dvig cen pokopaliških storitev. Sprejeli so še odstopno izjavo dosedanjega člana nadzornega odbora dr. Roberta Ratkoviča in potrdili nadomestno članico Tatjano Kolenc. Po krajšem postopku so svetnice in svetniki med drugim potrdili še odlok o porabi koncesijske dajatve za trajnostno gospodarjenje z divjadjo, dopolnili načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine in pravilnik o plačah ter prejemkih funkcionarjev in nadomestilih za razna delovna telesa.